Pred davnimi časi je bil svet poln čudes in čarovnije. A časi se spreminjajo. Sem veliki bojevnik. Jutro, mami. Hej, slavljenec moj. Po našem zakonu te moram oklicati za moža. Poklikni pridme. Je že v redu. Imam darilo od tvojega očka. Rekel je, naj vama to predam, ko bosta oba starejša od 16 let. O, mega! Čarovniška palica! Čarovnik je bil! Kaj? Oči je bil računovodja. Ta urok ga bo pripeljal nazaj. Za en cel dan bo oči nazaj. Kaj? Nazaj, da bi oživel, ampak to ni mogoče. Pa je, ja. S tem. Spoznal bom očija. Od ustvarjalcev sveta igrač. Wow, množice! In neverjetnih. Vedno težje jo držim. Samo noge! Jaz pa se spomnim, da je imel še nekaj zgoraj. O, kaj sem naredil? Hej. Spomladi. Samo 24 ur imava, da ga prikličeva celega. Do takrat pa... Tada! Haha, res krasno, ja? Oči, prav tak si, kot se te spomnim. Ja! Se odprava. Začenja. Je kaj narobe, frajer? Daj plin! Če so lačna pustolovščini, sta prišla v pravo krčmo. Ojoj. Naprej. Mogoče smo brez goriva. Pa se kaže, da je poln. Ne, števci fuč. Urok rasti. Povečeva posodo in z njo bo zraslo gorivo v njej. Domovce gor. Osredotočam se. Odzbran. Odzbran. Pari. Pozabi. Pasija. Ogromna je. Pa kombi je tudi ogromen. Pa ti si tu. Ojoj. V kinu 2020.